da mu povem, če sem imel kdaj kakšne mafijska soočanja, da so mi grozili za smrtjo. Torej, To pove, ja, to me zanima. ko sem bil v teh letih, ne, ko sem začel mafijat, ne, ko sem se začel družiti z nekimi ljudmi, ko so me vzeli samo zato, ker sem velik, pa ker sem simpatičen in pa so me malo drkali na 30. Vprašal so me pač tako bilo tako, jaz sem na začetku potrčkal. Torej, spoznal sem neke ljubljanske mafijaše, ki so zdaj že v letih dost in so me pošiljali kot potrčko. Ta malo, da pet počike, pa pet tam, pa se ustavil po rumu, povzem 5 gramov, da zdaj, ko se ga bomo pil, da ga šmrkamo. Tako sem začel, potem so me pa začeli pošiljati. Ta malo, pet v Kamnik, kaj imaš kilo heroina, kilo kokaina, pa tisoče MDMA tabletk, pet to, pa ti bomo dali 5 gramov belca. Jaz sem v glavi mislil, aha, malo bom pošmrkal, polepšal si bom dan, seveda na trening nam šel in bom že zajavil, da sem bolan, šel v Kamnik, šel prodat to, pošmrkal teh 4 grame, en gram sem prodal. In jaz sem tonil in tonil, še vedno sem pa zgledal velik momak in Ja, so me uspešen. pošiljali so me povsod. En dan, pokojen je ta človek v Kamniku, me kliče ta nek mafijaš iz Kamnika, ni bil to, ampak je bil prav mafijaš. Ljubljanski. Me kliče, Jakov, prid sem v Kamnik, jaz seveda takoj spet iz fitnessa, takrat sem pumpam roke, hitro grem v avto, grem ke, prav pripeljal ukrepitve. Mislim, kakšne ukrepitve, imam jaz palca pa 2 metra čez rame, to je ukrepitev. Jaz grem tja v Kamnik, na pol že eno trznem vmes, prijem do njih in prijem, vidim ta dva mafijaša, eden njih je bil to, eden je bil ta pravi mafijaš, mi reče ta, ej, zdajle, čist nadrogirana sta bila, že 3 dni Ja. zgleda, nista spala. Mi sta mi rekla, da je 20 kil trave, zdaj eni bosanci bo za tabo fural, ti za enimi bosanci boš furu, sem jih spoznal, dal roke, ja, na A sem bil kaj napisan, Starejši od ja, tebe. ti pejt z njimi in pokaž, kje je ta trava, oni ti bojo da, ne, dobil sem denar za 20 kil, to je bil šop 500, šop 500. Se pravi, 20 kil, koliko je Ej, ne cena? vem, lažem, lej, ne vem, res ne vem, točno se ne Groms, spomnim, je ampak že nek keš, in mi ja. reče, sam furi za njimi, pa izmenjavo nared, pa nam prinesti 20 kil iz Bosne, ne? In sem šel, se furu za njimi, meni so rekel, ta friend, mafijaš, da moram iti do Srečko Katanca, od njegovega lokala. Ne, da tam čaka na sen zaboj in tam se bomo to izmenjavali. Srednjeva, poletje, jaz v tank top majčki, kao špikam, še z oljem Mafija, sem se namazal, da sem svetu. res. Ja, in oni me vidijo, ne, in oni reč, dečko, pet za nami, ne, in se furamo kar do Jesenice. Skoliko, ne gremo v Ljubljano, a veš, in Ja. furajo se do Jesenice, ostavamo na Petrolu. Pravim, jaz ko, ej, Ljubljana je v ono smer. A ja, a Ljubljana je v ono smer. Jaz ko, ja. A ja, pardon, so pa zgleda, da enega čakal, ne zgleda, enega so čakal, ker sem videl, da sem velik, pa da imam palce v avtu. In sem šel, dva sta bila, in sem šel za njimi nazaj proti Ljubljani, se zastavil pa Srečko Katancu, šel na en parking, z njima se je pogovarjal in kje? S čim si dol po glavi? Z utoko, O, tako. z pištolo, S ne. pištolo, ja. Dobil pištolo na glavo, nogo na vrat, takrat sem se poscel, ne 1 sekundo, takrat sem se poscel pa pokakal. Resno, Po kaku sem se, za žličko. majke mi za žličko, postel sem se pa tako, da se je videl. Torej, ta trec nek, ko se ga ta čas gleda čakal, mi je naredil sa čekušo, me je del policajski, vojaški uprijem dal, da nisem mogel nač, žabe men tona mišic. In mi je sam rekel, dečko, miruj, sve će biti u redu, nećemo ti ništa. In sam rekel, zdaj, ko bomo mi šli, 10 sekund me zaprte oči, pa je to avto, pa je domov. In spolulan, potresen, čez minuto sem se le odločil pogledati, ne, ok, živ sem, ne, pička sem, takrat sem šele res se zavedel, kakšna sem pička, ne, Dar, ampak kaj bi pa naredil? koliko je bilo njih? Ja, Štrije. trije, ampak kaj bom pa naredil? Dobil sem pištolo na glavo, kaj bom naredil? A kaj sem zdaj Superman, da bom, da Se spomniš teh razumeš? obrazov, teh ljudi, Ne, da da bi bi zdaj zdaj videl, ne bi, ne tukaj, da bi mafija. bila, ne bi vedel. In potem sem šel nazaj od teh mafijašev, oni so bili čisto prestrašeni, ker so se streznili, seveda, ker so videli, da je izginil ta vsota denarja. Ja, itak. In pa so te šli tako v zapor, mafijaši, zdaj so že pokojni, eno teh se je ustrelil v glavo. To se je rekel, da so imeli JNA, se pravi, te ljudje, če bili živi, bili danes stari 60 let. 60 let, Ja. Tako moj ja. fotelj. Tako da to je bilo to, pa kaj sem.